Lokalna akcijska skupina Obsotelje in Kozjansko oziroma na kratko LAS uresničuje cilje lokalnega razvoja na območju Obsotelja in Kozjanskega, na območju petih občin, to so občine Kozje, Podčetrtek, Rogatec, Rogaška Slatina in Šmarje pri Jelšah, ter upošteva ukrepe CLLD oziroma lokalni razvoj, ki ga vodi skupnost. Za vodenje lokalne akcijske skupine v tem programskem obdobju je bila izbrana že leta 2015 razvojna agencija SOTLA. Strategija lokalnega razvoja se osredotoča na štiri tematska področja, ki so ključna za reševanje razvojnih potreb območja LAS: ustvarjanje delovnih mest, razvoj osnovnih storitev, varstvo okolja in ohranjanje narave, večja vključenost mladih, žensk in drugih ranljivih skupin. Izvajanje strategije lokalnega razvoja poteka s podporo dveh evropskih skladov: Evropski kmetijski sklad za razvoj podeželja in Evropski sklad za regionalni razvoj. Podpora kmetijskega sklada je namenjena gospodarskemu razvoju podeželja in zaposlitvenim priložnostim. Nepovratna CLLD sredstva se v okviru kmetijskega sklada namenjajo projektom, ki doprinašajo h krepitvi podjetniškega podpornega okolja ter vzpostavljajo pogoje za trženje lokalnih proizvodov, k razvoju novih turističnih produktov in spodbujajo manjša vlaganja v podporno infrastrukturo, k ohranitvi obstoječih naravnih danosti in dvigu osveščenosti prebivalstva o pomenu varstva narave in okolja, ter k vzpostavitvi pogojev za vseživljenjsko učenje in medgeneracijsko druženje ter pogojev za aktiven življenjski slog. Če smo omenili, da lokalna akcijska skupina podpira ukrepe CLLD, pa hkrati upošteva pristop od spodaj navzgor, kar je izredno pomembno, saj omogoča lokalnemu prebivalstvu, da odloča o pomembnih razvojnih prioritetah in pa ciljih našega območja in jih tudi uresničuje s pomočjo projektov, ki jih prijavijo na javne pozive lokalne akcijske skupine. Regionalni sklad na drugi strani skrbi za boljšo gospodarstvo in socialno vključenost skupnosti v urbanih središčih Obsotelja in Kozjanskega. Predvsem spodbuja podjetništvo, skrbi za razvoj dodatne zelene ponudbe območja in izvajanje ukrepov trajnostne mobilnosti ter vseživljenjsko učenje, medgeneracijsko povezovanje in aktiven življenjski slog. Vizija lokalne akcijske skupine Obsotelje in Kozjansko je celovit in trajnostni razvoj, ki ga lahko dosežemo s pomočjo medsektorskega in medgeneracijskega povezovanja različnih lokalnih akterjev na območju in s tem zagotovimo razvoj v urbanih središčih in na podeželju.